Lepo pozdravljeni na letošnjem Comet Roastu v festivalni dvorani. Roast je format, ki je v enem letu neverjetno pridobil na prepoznavnosti. Lani, če si tako čas rekel, da greš na Roast Vida Valiča, so ljudje spraševali, na kaj od Valiča. Ne? Letos, ko rečeš, grem na Roast od Perice, rečejo, na Roast od koga. Roast sicer ostaja aktualen in si žrtve izbira med aktualnimi osebami, za katere vlada velik interes javnosti. Lani je bil to Vid Valič, ki je trgal Slovenija ima talent. Letos je to Perica Jerković, saj so glavna tema begunci. Mi pa vam nocoj predstavljamo nastopajoče. Z nami je konjski rep, ki je pripeljal svojega Vida Valiča. Potem je tu z nami vsejugoslovanski komik Peđa Bajović. Dokaz, da Cerarjeva žica ne deluje. Z nami je tudi Ana Kajzer, poslovna direktorica City Teatra. City Teater nam je gledališče, ki nam je dalo uspešnice, kot sta recimo Jamski človek in Mame, se pravi predvolilni program Nove Slovenije. Ko smo ravno pri Novi Sloveniji, z nami je tudi najbolj klerikalni komik v Sloveniji, Uroš Kuzman. Temo tukaj najmlajšo med rosteri, novi up slovenskega stand-upa, Eva Virc je z nami. In ko smo ravno pri ljudeh brez spolnega življenja, Gašper Bergant. Gašper Bergant ne spada mednje, ker nismo nikjer določili, da morajo osebe biti žive. Ali ljudje. In ko ste že mislili, da ne moremo najti bolj obskurnih ljudi, kot sta ta dva, je tu Anže Tomič, kralj slovenske podcast scene. Kar je približno ista napoved, kot če bi rekel, tu je Anže Tomič. Anže sicer piše za Mladino in Monitor, medtem ko naš naslednji komik, njegov sosed Marko Murč, piše za Perico. Z nami je tudi Matej Avanco, nekdanji direktor slovenske košarkarske reprezentance. Šal o njem nimam, ker je bila dost velika šala že končno uvrstitev Slovencev na Eurobasketu. Te je tukaj Andrej Težak, težki. Skupaj s Perico so ustanovitelj legendarnih komikas, sicer menedžer, kličemo ga gospod 20%, ne, po številu izvirnih šal v nastopu. In nazadnje je tu Tin Vodopivec, skupaj s Težkim, oče festivala Panč. Tin, v tvojih letih si komiki za ustvarjanje novega materiala običajno v misli otroka. Ti si si v misli zobni aparat. Običajno človeka na žaru ni treba posebej predstavljati, ampak danes ga bomo, zato pa še preden izrečemo tiste usodne besede v predstavljanju, na oder prihaja on. Človek, zaradi katerega smo nocoj tukaj. Človek, ki je posnel Leto, človek, ki je šel s kolesom v Romunijo in človek, ki je bil neuspešno na audiciji za Eno žlahtno štorijo. Tega zadnjega niste vedeli, če bi vas danes verjetno ne bi bilo tukaj. Lepo prosim en velik aplavz, na oder prihaja praženec nocojšnjega večera, Perica Jerković. Thank you.
Jezus je v Jeruzalem prijezdil na enem oslu. Perica je prikazal to progresijo katoliške cerkve in prijezdil na dveh mladoletnikih. Kot že rečeno, človeka na žaru običajno ni treba predstavljati, ampak danes naredimo izjemo in ga predstavimo, da boste sploh razumeli kakšno šalo o njem. Zato bo nalogo dvornega biografa prevzel največji garač na slovenski stand-up sceni, Tin Vodopivec, in z garačem ne mislim na število nastopov, ampak na dejstvo, da mora garati vsaj dve leti, da mu uspe ena šala. Ena njegovih najboljših in najbolj znanih je tista o ribi, ki imitira škampe. Ja, in tako je za promocijo mehkužcev naredil več kot Miro Cerar z imenovanjem vlade. Za potrebe slave in denarja se je združil z Borisom Kobalom, kar ga postavlja v elitni klub ljubiteljev starejših, Salmonela. Tim Vodopivec je taka Orjana Giroto slovenskega stand-upa. Je pa pred kratkim poskrbel za največjo stilsko preobrazbo po tistem, ko si je Vid Valič pustil rasti svoji dve tretjini las, da mu ljudje na ulici niso več ponujeli kostnega mozga za presaditev. Po stilu maturantska obleka se zdaj oblači v slogu, ki bi ga najlažje poimenovali Laibach meets Game Over. Ne oprosim, en velik aplavz, noter prihaja Tin Vodopivec. Dobro večer, dame in gospodje, dragi prijatelji. Okay, moja naloga je, da predstavim Perico, to je on, Perica Jerković. Večinoma ga pozna pod imenu Jerica Perković. Školiko ljudi mi je rekla zdaj, ošti tudi na rostu od Jerica Perkovića? Kako ne ga rosta, če nobe ne ve, kako mu je ime? Okay, ko je bil Perica star 11 let, je padel v greznico. To ga je ful zaznamoval v življenju. Od takrat naprej je poln dreka. Je preveč brutalno, je preveč, yeah. Sem začel kar pah, pah. Sem kar začel, ej. Perica se je rodil v Bosni, v Vukojebini, v Derventi. Zdaj, v času vojne se je Perica z družino preselil v Slovenijo in moramo povedati, da je kar neki čas je preživel v zatohlem, smrdljivem, umazanem prostoru, ampak dost v City teatru, bil je tudi marsikje druge, mislim, je bilo kar... Zdaj, kaj govorimo o City teatru, z nami nocoj je tudi Uroš Furst, jamski človek, legenda, Uroš. V bistvu tako zgleda, cel ta del zgleda, kaj audicija za jamskega človeka. En bolj, kaj smat, kaj drg. Najbolj, kaj smata, seveda, Eva Virc. Okej. Okay. A ne pižamo? Kaj zdaj? Yeah. Neki drugačni pižami ste opazili, neki, a imaš novo frizuro, ej? Mislim, čist te spremeni, ej, čist drug, res, prav vice urejen človek, ki skrbi za svoj izgled. Wow, pižama, kako debel je, je to ful originalno, mislim, sej, če še govorimo o originalnosti, 50 odtenkov njive, wow, kako se je to spomnil, ej, odkot ta ideja, ej? Zdaj pripravljava pižama novo predstavo, naslov bo Mama Mia, kako sem debel. Mogoče kaj ta reči. Ali pa mogoče bo naslov Straight Out of Besnica. Ali pa Game of Thrones od A do Ž. Igra stolov. Igra stolov je igra, v kateri se pižama usede na stol in mi vsi gledamo, koliko časa bo stol zdržal. Igra stolov. Okay, Perica, ko je bil mlajši, mislim, v mladosti, ful sanja, da bo košarkar, da bo igral v NBA. Vse lovci so kar leteli okrog njega, ampak niso bili lovci na talente, ampak bolj na šole, bolnice, vojaška oporišča, tanke, te lovci, tako da... Dobro, če smo začeli pismo. Okay. Klici iz NBA tako ni nikoli prišel za Perico, niti ni bilo klica iz Pop TV, niti iz TV3, niti iz Paprika TV, niti iz Gea TV.
Je pa prišel klic iz Rutarja. Perica, ja. Perica je 2 leti delal v Rutarju, je prodajal pohištvo, kar je dokaj ironično, da pohištvo prodaja nekdo, ki ga do nedavnega doma sploh ni imel. A ne? Tako da... Zakaj? Ja, Gašper, veš, pohištvo, ko bi ti to razložil? Ponovadi iz lesa, veš, ko se slečeš, pa si greš tuširanje, joj, tuširanje. Ful težko, no. Perica najprej živel v Kopru, tam je delal v klubu študentov in nekako tako se je naučil, kako se v Sloveniji res dela biznis. Ne. Recimo, to zna še danes, vsi smo plačeni na napotnico od Eve Virc. Tako pač, tako se dela biznis. A ne, jo. Perica, kot rečeno, je bil ustanovitelj, soustanovitelj skupine Komikaze. To je bila skupina, ki so jo sestavljalo 5 talentiranih, smešnih ljudi in težkih. Peričina prva celovečerna predstava seveda se imenuje Rojen v jugi in v tej predstavi najprej 10 minut govori, kako je biti rojen v jugi, pa pa 2 uri mori folko s svojim forom o dojenčkih, o Gilgamešu in o tem, kako je fucking kolesaro po Romuniji. Res, mislim, ko smo že pri ciganih, Murče tukaj. To je malo kruta. Murče je začel kot komik, zdaj pa postal bolj filmar, režiser, ki razmišlja tako, kaj je še manj cenjeno kot stand-up. Slovenski film, ja, to, tja moram iti, to področje me potrebuje. Poznamo ga po mega uspešnih filmih. In tudi drugi, ja. Murče, še kaj tvojim filmom manjka samo ena malenkost? Gledalci, a veš. Zdaj, mi da s Perico se poznava že 10 let, nastopala so že posod skupaj, na Triglova so bila skupaj, Bostanc na Triglova, se moš misliti. Enkrat so nastopala, to mi rekel, preden sem šla na odr, mi rekel, daj povej to foro. Bila sem na eni dogodku za firmo, sem nastopala in tam so bili vsi pijani, noben ni poslušal, jaz se matram prvi, noben ni poslušal, niso se smejali in potem pride Perica za mano na odr in začel se je dret na ljudi, na publiko se je drl, živali, živali, vsi ste živali in en mu reče, fuck off tep, fuck off. In tako jaz tam, o ne, Perica, in na koncu pride direktor in tako, bravo, svaka čas, svaka čas. Dobar, dobar nastop. True story. Tako da, Perica, imela so kar neki vzponov in pacov, ti bolj pace, ampak na svetu res ni bolj poštenega, srčnega, moralnega in smešnega človeka od tebe. Jaz sem, vem, da ti furat si previden glede besede prijatelj, ampak jaz bom vedno s ponosom rekel, moj prijatelj je Jerica Perković. Hvala vam, lahko noč. Tin, mislim, da nisi pravi naslov, da človeku učitaš filme, glede na to, da si bil edini Kranjčan, ki ga v koren ni dal v tu pa tam. S košarko pa je povezan tudi naš naslednji roaster, Matej Avanco, nekdaj direktor slovenske košarkarske reprezentance in razlog, da si Miha Zupan med pripravami 2 meseca ni dal svežih baterij v slušni aparat. V 9 letih na Košarkarski zvezi Slovenije je napisal več kot 51.000 e-mailov in 23 pisem, kar Boža Malkovič ni štekal računalnika. Ne obrosam aplavš človeku, zaradi katerega je Beno Udrih več kot enkrat pokuril kvoto mesečnih zakupljenih SMS-ov. Matej Avanco. Dobro večer vsem. Cel dan že razmišljam, ko se bom počutil v dvorani, tišina, ni odmeva žoge, ni škripanje superk, ampak velik stvari v življenju ni logičnih. Sam, če se obrnem tlele na mojo desno, Andrej Težak, težki, Boštjan Gorenc, pižama, pa ste videli, kdaj razmišljala, da bi trejdala priimke. Mislim, ti se vedno oblečeš v ene pižame, ti pa, ne vem, zakaj bi bil lahko težki, imaš težek poklic, ipak prevajalc, pisatelj. To je kar naporno, mislim, podoben naporno, kot danes, ko moraš kar hoditi med sedeži, pa... danes te čaka kar naporna pot med sedeži in mikrofonom in to nekajkrat, tako da te upozarjam, če si boš ti strgal križne vezi, si jih boš dejansko ukrižil. Na levi je pa moj basket kolega, ker nekaj sva dala skupaj pod koši, Anže Živo.
Ampak danes sem pa sploh vesel, da si ti tukaj, sva saj dva, ki nimava totalno nobenih komičnih izkušenj, pa nekako razmišljam, si boste bolj zapomnil človeka, ki ima 2 metra, pa zgleda tako, kot oni z Adams Family. Je pa neverjetno, koliko je tukaj med nami neuspelih košarkarjev. Ok, Perico smo že, Anže tebe tudi, ampak basket sta trenirala pa tudi Vid pa Tin. Ok, Tin, tebe se nekaj spomnim iz Kranja, Vid, ok, sva isti letnik, ampak ti si tudi basket treniral, mislim, edin, kar lahko zgotovo se trdine, da si velikrat žogo v glavo dobil. Ok, kot je povedal Pižama, sem med drugim tudi bivši direktor basket reprezentance in tako kao kredibilen, da povem kaj o Perici kot nadarjenemu košarkarju. Ena od prednostnih nalog Košarkarske zveze Slovenije je tudi, da po celi Sloveniji, pa tudi po X-jugi, spremljamo vse nadarjene talente. Tako smo šli in spremljali vse možne v Makedoniji, Srbiji, Bosni, Črni gori. Vsak 9-letni fant, ki je maznal vodat žogo, pa glih tok, da je do koša vrgul, pa da je bil primeren za četrto ligo, no vsaz ga smo šli pogledati. Perice pač nismo šli. Ampak ti pa moram povedati, da vseeno, tudi če nisi na nivoju četrte lige, pa če nismo slišali zate, lahko povem pa, da smo ti povresničali v reprezentanci eno otroško željo. Namreč Perica je bil stand-up komik za reprezentanco in zdaj res lahko reče, nastopil sem za basket reprezentanco. Je pa tudi tako, da so Perico, da bi lahko Perico mogoče opazili kakšni drugi ogledniki, tako imenovani skauti, pa ga niso. Še katoliški, ki imajo otroke res radi, ga niso nikoli dali za prvi izbor. No, ampak se je pa Perica bolj izkazal kot komik v reprezentanci, kar je precej logično, ne, razumel bi njegove šale, ki so res simple, tudi kolegi iz fuzba reprezentance. Celo v njihovom maternem jeziku jih lahko pove. Ampak najrajš ga je imel pa Mirza Begić. Vedno mi prav, ej, 70.000 bosancev je v Sloveniji, a ti si najdo enega z bolj trikotno glavo od moje. No, ampak ene kvalitete si pa vse imel in so ti velikrat rekli slon in sadež slovenske košarke. Tako, 0,5 metra premejhen, pa vse dela dvojno. Pa... Ampak vsem za konc, ker te zelo cenim, ker sem zelo vesel, da si me povabil danes sem, sem ti pripravil pa eno presenečenje in sicer dres slovenske reprezentance s tvojim imenom in pa številko, ki jasno ponazarja tvoj košarkarski talent. Hvala, Matej. Malo ti zamerim, da nisi mene omenil med bivšimi košarkaši. Jaz sem na osnovnošolskem prvenstvu ukradil žogo Marku Miliču. Po tekmi iz garderobe. Sicer pa sem bil v svoji košarkaški ekipi znan pod vzdevkom medicinka. Tako se mera ustavite, tako. Matej je sicer organiziral žreb skupin Eurobasketa v Postojnski jami, edini prisotni, ki je bil pogosto krat v tem čudežu narave in ne skrbi Perica, ne govorimo o tvojem nosu. Lejte to, no, tle gor na sliki ga vidite. Prav vidite, kako ima na zobeh kaže pot, ka kaže gor, pa piše jama, grote cave. Tja, v Postojensko jamo očitno redno zahaja tudi Gašper Bergant, se je njegova noseča partnerka trenutno polni medije po vsem svetu. Ja. Ampak boli, ne? Boli, ko vidiš, da ima tvoja partnerka več jajc kot ti in večja. Da mi povej, kaj se je zgodilo s tistim preprostim kmečkim fantom iz Luč v Savinjski dolini, ki je lani zablestel na rovstu Vida Valiča. Kaj je zdaj to? A so te kolegi pozabili čez noč v Bikofeju in te prišli skrat čez 2 dneva šele? Zdaj dejansko izgledaš kao oseba, ki je sposobna prepavljati kuhano hrano. Tako da,
karkoli več bi povedal Gašporju Bergantu, bi verjetno samo ponavljal za policijskimi zapisniki. Tako da, dajmo mu zaplaskat, ko prihaja na odr Gašpor Bergant. Ajde, da vidimo. Čau. Lepo je videti tole, te sedeže, ki jih je Bolha podarila. To je... Z nami je seveda tudi pižama. Pižama otroka, ki je ful velik, ogromen je. Ampak, ne, mislim, visok je ful. Ampak, lej, ni čudno, da to hitro raste, če ga oba starša dojita. Ko boš ti umrl, te ne bojo pokopali v žari, ampak v cisterni. Človek, ki svojega otroka uči geografije, se strija mi na svojemu trebuhu. On ni za trojček, on je trojček. Edin model, ki mu morajo na televiziji cenzurirati jočke brez dosleče majice. Edinkrat, ki boš brez majice, boš na operacijski mizi. Zadnjič je bil na RTV, bil je ozadje. Z nami je seveda tudi njegov partner, Anže Tomič. Ej. Zgledaš, kaj da si prvi dan v šoli. Seveda je z nami tudi težki. Vedno je. Sanski moški vsake lezbike. Model ima šole stand-upa. Model, ti ne bi smel biti v radiju se 300 metrov od nobene šole. Le, kako zgledaš, kako lahko imaš hemeroide na obrazu? Obraz, ki dokazuje, da gobavost v tej državi še ni izkoreninjena. In njegova predstava, da humor je. Menda si mrskej patentiral, upam, da ne tega obraza, da kdo drug ne faše. Model, ki bi lahko nastopil na vdaji The Walking Dead brez pudra. In Perica ne bi mogel tam nastopati tudi s pudra. Medtem, ker je Perica bežal iz vojnega območja, se njegovi starši hoteli njega poslati, ja. Z nami je tudi seveda Kuzman. On malo daje ugrizni v znanost. Dej ti raje ugrizni v kako jabko. Model pač ful rad je, še posebej hrje. Ti si vedno se zmeden. Men vedno zgleda, kada je lihkar po gruntu, da ima dva froca. Ta mala dva tuk redko, kdaj vidi, ki jih pelje v park, ona dva policiji, kličete. Znam je tudi seveda Valič. Živjo, zanimivo te je videti povsod drugod, ki pa na Pop TV. Zdaj je sam še Pero šel. A se spomniš, ko sem ti lan rekel, ono, kaj, obraz Pop TV, pa ne vem, produkt Špas teatra. Dobro foro. Ja, ampak lej, zdaj si sam še sramota familije. Kuk te more Pop TV se uraži, da so izbrali Klemena Bučana na mest tebe? Ti si bolj brez vsebine, kot Tinova spletna stran. Lepo te je pa sicer videti na odru, tak saj vem, da nam ne dela škode več na televiziji. In zdaj smo pri modelu, zaradi kjerega smo prišli. Menda. Z nami je Perica. Človek dosti obrazu, odvisno iz kjere strani ga gledaš. Tvoj nos gleda, ko na pol zložen stol. Model, ki izgleda, ko lenivci za Ice Age, sam manj simpatičen. Kako je lahko tvoj obraz bolj sfukan, kot država, iz kjere si pribežal? Model, zaradi katerega je pižama, se odločil prevajati. Človek besede in ta beseda je ne. Za danes nismo smeli pisati foru Čefuri, kao, ker bi Perica bil lahko prizadet. Tako pač tipičen Čefur. Migrant, ki je šel študirati promet.
Vedno si imel raj Slovenke, kaj pa Bosanke, ker je edina Bosanka, ki si ti položil, je bila na gradbišče. Ti si model, ki ga gledajo mladi komiki in srečejo, a ja, to lahko res vsak dela. To ni roast model, to je intervencija. Jaz mislim, da si, osebno mislim, da si najboljši slovenski komik. Sem koga boli kurac, kaj jaz mislim? Tebe noben ne pozna. Edini način, da tebe nekdo odkrije, je, če te nekdo vrže v Dravo. Lej, ampak roke na srce, težke srce je tle. Če ne bilo tebe, najbrž ne bilo mene, jaz se bom vedno imel rad, ni važno, kukaj se pač ne javiš. Vedno bom stal za tebi in hvala, ker si nas povabil na tole. Gospe in gospodje, to je bil roast Perice Jerkoviča, hvala za pozornost. Ko si že toliko povedal o njih, so naravne. Naslednja roastarka je Ana Kajzer, vodja City teatra, kjer so Perici ponudili priložnost, da nastopa v njihovi dvorani. Sicer je ob Peričini predstavi zgodovina selfie butla prejela kamione pritožb, ki so pričakovali, da bo predstava biografija Boruta Pahorja. Tako da dajmo en velik, velik aplavz. Na oder prihaja Ana Kajzer. Dragi Perica, cenjeni gostje, spoštovana publika, dober večer. Res je lepo videti tako polno dvorano, ker ponavad, ko je Perica kaj sam organiziral, se je večer začel z besedami: a lahko prijete vi trije bolj naprej, da vas bo vseh 12 na kupu? Lepo je videti tudi znane obraze. Tin, Vid, Pižama. Res me pomirja, da ste z mano na tem odru, ker v bistvu sem pol lahko sigurna, da se zdaj v City teatru odvija ena kvalitetna predstava. Uroš, ti pa prosim prid 9. aprila. Takrat pride Pahor gledat Divjaka in nujno rabim enega, da mu bo lez urit. Jaz ne mislim dolgovezati, rada bi sam povedala, da smo v City teatru res veseli, da je Perica prišel k nam. Še danes se spomnim, kaj sem mu rekla, ko sva se začela pogovarjati o sodelovanje. Perica, vstan, ni treba klečati. Perico smo zbrali, ker je ustrezal vsem trem ključnim pogojem. Bil je pristen, bil je duhovit in bil je bistveno cenejši kot Denis Avdić. Vedno. No, če koga zanima, kako je delat s Perico... Ni bilo toliko smešno. Ena se je zadavila. Če koga zanima, kako je delat s Perico, naj povem, da je težko. Mislim, človeka z njegovo kilometrino sicer ni težko postaviti na odr, ga je pa težko z njega spraviti dol. Perica na prvi pogled deluje skromen. Mal sramežljiv, v bistvu že skor mal bogi. Ampak v bistvu pa svoj karakter razkrije v naslovu ta nove predstave. Selfie butl. V teatru je imel na voljo res dobro ekipo profesionalcev, on bi pa vse sam. Ajde, to, da bo na odru sam svojim opičim ksihtom, je bilo valjda jasno. Ampak ne, on je hotel pol še režirati, pa sešit kostum, pa postaviti sceno, pa dizajnirati plakat. Sem ne vem, če bi lahko, bi še sam sedel med publiko, da se bi me končno smejal točno tam, kjer to on hoče. Tako je, evo, to je. Ok, kaj pa lahko rečem v Pericu privatno? Meni se zdi ena taka kombinacija dveh naših predstav. Od spejsan, foter.
Če ga pokličeš po 3:00 PM, lahko pozabiš, da se bo ta karkoli zmenila, ker mu otrok okupira obe roki in vse 3 možganske celice. Enkrat mi je rekel, sam malo počak, pa sem vmes ne sam zanosila, ampak tudi rodila. Opazi. Ok, zdaj moj ta malo star 2 leti in zanj sva bila v teatru in je splezil gor na oder. Pred predstavo, da nao kakšne pomote. Kaj Perica to videl, je rad oči zelen. Najprej sem pomislila, da se je ustrašil, da mu bo ukradl šov. Mislim, kaj lahko bi mu ga, glede na to, da ima ta podoben besedni zaklad. Ampak ne. Perica se je bal, da bo ta malo padel. Perica, otrok je, ne neka redka ogrožena žival. Tudi tvoj. Dej, ta prvo leto si ga imel tok za zaprtimi vrati, da smo mislili, da bo rad v Avstric. Ja, prebirava. Dej, pel ga malo ven, na luft. Zdaj še prilika za to, ker polka bo ugotovil, s čim se Potter ukvarja, na vhodu nikamor več stavlja. Dobar. Uživi v večeru. Hvala. Pa prosim, predsredko. Ana Kajzer. Več parku. Peđa, ti si naslednji. Ali me razumeš zdaj? Peđa pravi, da od vseh slovenskih komikov ravno mene najtežje razume, ko govorim malce hitreje. Ni krivo nareče, Peđa, sem ti že povedal, kriv je nivo debate. Največji njegov dosežek v komediji je to, da je 2-krat nastopal z Đurom in zdaj govori samo še o tem. Peđa je torej za Đurota to, kar je Đuro za Breda Pita. Sicer pa pogledajte si to rahitično, kumrno postavo, kakor bi se on pisal kumr in ne murč. Potem tole spodaj ožjo, na vrhu zaobljeno, sferično glavo. Kot bi tifusar z Neretve pofukal žarenco. Ne preveč svetlo, tam je ne 20 vatov maksimalno. Gospe in gospodje, Peđa Bajović! Ništa nisam razumio, ali nema veze, smio sam se onako kad i vi, jeli. Ja sam tisti spod napismi. Šta da vam kažem, ako se pitate zašto sam ja večeras tu, ja sam tu da popunim ovu čefursku kvotu. Tako da, večeras nećete čuti puno šala na moj račun, jer znaju svi da sam čefur i da imam pištolj. I ovo što je pižama govorio meni, to sam ja napisao. I nisam baš zadovoljan kako si to izgovorio. Moj dragi kolega pižama donedavno je izgledao kao Kekecov smrtni sovražnik. Vedanc, jel? Donedavno, sad si samo ošišao. To se kod nas zove četnik. I sad on kao pravi Slovenac, kao svi vi tu pravi Slovenci, vi u stvari nemate pojma koliko je tamo kod nas to zajebano. I on je onako vrlo veselo jednom došao u Zadar. A za neupućene to je jedan od bastiona hrvatskog nacionalnog identiteta, ali na našem jeziku ustaša. I tako po Zadru hoda ovaj Milorad Jovanović pižama. Ja hodam
dovoljno daleko od njega. I čujem ove lokalne Hrvate, gledaju ga onako. I govore jedan drugom, vratili su se. Kad smo već kod pravih Slovenaca, Tin Vodopivec, on često priča u svojim nastupima, to mu je druga najčešća nakon škampa fora. To kad je jednom spavao kod mene i kad ga je ujutro vidjela moja kćer dok spava i pitala me kao, tata, tko je ovo? Jel? Na što sam ja odgovorio, kćeri, to je Slovenac. I tu završi Tinova fora. Ja ne znam da li on nije čuo ili ga strah prizna drugima. Njena reakcija je bila, a i nije nešto. Tako da, ne znam. Taj vaš slovenski jezik, to možda i znate tamo kod nas u Čefuriji. Pardon, Čefurlandu. Zvuči prilično onako pederasto, to znate, jel' tako? I vi Slovenci ste imali jednu povijesno-lingvističku šansu da jedna riječ u vašem jeziku zvuči manje gej nego recimo u hrvatskom. U Zagrebu ga zovu pimpek. Ne, vi ga zovete ljulek. Slovenski ljulek. Osim kod Murča. Priča se. A ja sam ga vidio. Imali smo nekakav piknik u Piranu. I Murč izlazi iz vode. I da. Uvijek ćemo imati Piran, jel' tako? Čovjek izlazi iz vode i onda mislim da ga je teški nešto zvao i on se naglo okrene. I otad Hrvati svoj dio ne zovu Savudrijska vala, nego Savudrijska uvala. Najveći Slovenac večeras, vjerojatno je moj dragi kolega Uroš, jer sam bio u dijelovima Slovenije gdje me on vodio i bilo me je strah. To su oni dijelovi Slovenije, znaš, gdje Janša dođe i kaže, ej, jebi ga sad. Jedna, u stvari, interesantnija stvar, ja ne znam, neki od vas to znate, ali djed gospodina Jerkovića je bio crkvenjak ili ti kako je, Mežnar, jel' tako je? Mežnar. A onda su i on i Bog digli ruke od Perice. Ali za razliku od tog bezbožnika, Uroš je jedan od rijetkih religioznih stand-up komičara u cijeloj regiji. Cijeloj regiji. I pored njega tu su još Hazim, Navid, Adi i Ahmed. To su Bosanci, ne, nisu Slovenci, iako imaju slovenska imena. A Uroš je iz Velenja, pa to dođe na isto, onako. Eva, tako mlada, a već Eva. Ja sam kao svaki pošteni Bosanac svoju nevinost izgubio u Sloveniji. U Prekmurju, bravo. Ali ne, pazi, ne. To nije zato što su Slovenke takve. Nego što su žene tamo kod nas ljute i opasne. Samo im brkovi fale, jebo. Perica je prije bio raja. No, znate kako se kaže, raja bio. Družio se putovo s nama, radili smo puno, provodili vremena zajedno, a onda je postao otac. I nestao s lica zemlje.
I ne želi nam reći ono, kad god ga pitamo kako je kući, samo ovako odgovara. Peričina žena je iz Lendave, je li tako, Prekmurja. On je, tako da kažemo, iz Primorske. Njihov potomak bi po nekoj logici trebao biti tu iz Ljubljane, što je okej. Ipak prvo su probali organizirati da se mali rodi u Mariboru. Ali su Štajerci rekli, će nebo Viola, nebo Štajerc. Perica je odustao te ideje, jer je Viola njegova tetka iz Dervente. Perice, volim te puno. Hvala, Peđa. Počas pet u backstage, kjer te čakata dva uniformiranca, da te pospremta v logatec. V zbirnem centru moraš biti do 11. Za tujcem pa za tale roasterski ambon prihaja pripadnik druge najbolj osovražene rase v Sloveniji, vegetarijanc. Andrej Težak Težki, sicer moj menedžer, če boste pri kakšni njegovi šali se iskreno nasmejali, je iz one kvote 20% mojih, ki sem mu jih bil dolžen dati. Težki je sicer treniral triatlon, dokler ljudje niso začeli zaklepati koles. Tako da, pripravite se na 20% dobrega materijala, na oder prihaja Andrej Težak, Težki. Najprej bi rad pozdravil komike, ampak žal noben ni imel časa, tako da se dan tukaj pozdrav ekipci na odru. Bi povedal, kaj je lepega v vas, ampak danes nisem v tej vlogi, da bi vas prodajal. Pižama, danes se bo veliko govorilo o tvojem obsegu, postavi, kilah. Jaz sem se odločil govoriti o tvojih kvalitetah. Z nami je Vid Valič. Veliki voditelj talent šovov na Pop TV in še en iz velikega klana igralskega Valič. Vid je dokazal, da jabolko ne pade daleč od drevesa, lahko pa pade na spremci za AGRFT. Trikrat. Imamo par začetnikov na sceni. Ja, moji učenci. Kdor sam ne zna, pa druge uči. Eva Virc, parkrat si me v avtu vprašala, če si smešna, če imaš šanse v komediji kot ženska. Ja, si smešna, ko vprašaš, če imaš šanse v komediji kot ženska. Gašper Vergant, pobegnil si z luč, ker ti je bilo dosti drkanja na lastno sestro. A se zavedaš, da se te folk v Ljubljani smeji izključno zaradi tega, ker te ne razumejo? Isto kot pri tebi, Peđa. Ana Kajzer, vodi City Teater. Foter, star foter, mulc, mame. Pizda, ste vi gledališče ali družinska klinika? A bomo tebe tudi videli, kdaj v kakšni predstavi? Don si dobro začela, recimo Milfa. Tin Vodopivec, ti si že tle. V bistvu sem res, navdušen sem, da si prišel točno, da bez Perico, da sva se spomenila in mu rekla, da je zjutri. Ne, res, Tin Vodopivec je človek, ki je dal novo definiciji besedni zvezi v Domžalah sem. To, odkar njega poznam, vem, da pomeni, štartal sem iz Maribora. In dal je besedni zvezi iščem parking, tudi pomeni. To pomeni, štartal sem iz Maribora. Matej Avanco. Ne spremljam športa, ampak mi je jasno, da košarkaš, ki vodi rokometni klub, to definitivno dela zaradi ljubezni do žoge. Ok, Zvezda večera. Perica Jerković. Stand-up se je v Sloveniji dejansko začel, ko je Perica mene en dan povabil na pico. In tam je povedal svoji dve najboljši šali. Bil sem navdušen, pripričal me je. Pica je bila res dobra. Lažem, tudi pica je bila za kurac, a še sam si mogel plačati. Pa si naredil komikaze, v bistvu, tle par nas je na odru. Mi smo bili prvi komični boy band. Pregrdi, da bi uspel z glasbo. Perica je bil pa valjda naš frontman. Ne sam na odru, tudi ko smo hodili po cesti, je bil on ene dva metra spredi in ben se ni hotel pogovarjati z njim. Pa je šel solo,
Cukr boj Sandy. Stari, cukr boj pa ti, vse, kar vas povezuje, je to, da imaš ti faco kot jeben Toblerone. Ampak takrat na začetku, ko smo bili komikaze in se je stand-up začenil, to so bili drugi časi. Takrat sem jaz lahko komiko, kot je Perica, zrihtil nastop za 2 jurja. V tolarjih. No, on je bil zadovoljen, ne pa tako kot te mladinci danes, veš, kao, a bo honorar, a bojo potni stroški. Pizda, Perica prvih 5-6 let ni mogel razmišljati o potnih stroških, ker ni imel avta. Ker si ga je končno kupil, so noben ni upal voziti z njim. Ne zaradi avsa, zaradi njega. Znaš, pa kao, a bo hrana? Perica je prvih 5 let na nastopu videl hrano, sam če smo ga dali preoblačati v shrambo. A veš, koliko se je meni, Perica, zgodil, da sem te po mailu ponudil organizatorjem in so mi nazaj napisali, da že imajo to osebje za pranje perila. Je šel pa tudi Perica z Vidom Valičem skupaj na audicijo za Slovenija ima talent. Kao. In potem je prišel ven, cel razočaran, kao, Vid je vse zajebil, Vid je vse zajebil. In res, Vid, vse si zajebil, pizda. Lahko bi lepo Perica vodu šel in najmanj po koncu prve sezone ga ne bi bilo več. Je. Ampak brez tebe, moram reči, jaz danes ne bi imel kaj delati, ker bendi so že poštekali, da kradem, tako da zdaj lahko vam komikom. Hvala. Andrej Težak, težki. Zdaj pa prihaja človek, ki je rostal Jana Plestenjaka, ki je rostal Boruta Pahorja in zdaj rostal Perica Jerkoviča. To je ta edinost, je, ne, če gledamo leitmotiv vseh teh treh rostanjih, gre za edinost pri Plestenjaku, ena obrv za vse oboževalke. Pri Pahorju en človek za vse poklice in pri Perici ena šala za vse nastope. Tako da ja, res, Uroš Kuzman je človek, ki prihaja na odar in o njem bom rekel samo to, Urošove šale so kot smejalni plin za človeka, ki potrebuje kisik. Uroš Kuzman. Pižama, dragi dame in gospodje, moj aplavz, a? Intelektualec na Twitterju, invalid pri Twisterju in vedno prvi pri Toasterju. Right off the bat. Boštjan je sicer jezikoslovec, ampak besedni koren gibanje upravi pa sam, ko reče prekmorska gibanica. Evo kaj, Drač, hvala lepa, lepa napoved, spoz za gimnazijskega maturanta. In tudi sicer moram priznati, da se tu počutim, ko v srednji šoli obdaja med 10 ljudi, ko imajo težave z integracijo, pa en Hrvat, ko ima težave z odvajanjem. Peža, v Sloveniji imamo napitnico, ko govori o tvojih težavah s prostato. Koliko je kapljc toliko let? Drugač, Peža je letos na mest Ivana Šariča, kar je meni smiselno. Ivan je bil prepotenten, Peža je impotenten. In ko smo lih pri ljudeh nezmožnih reprodukcije, Andrej Težak, težki je tu! Iskrene čestitke za solo show, pa s tem ne mislim tega nastopa, ko si ga imel pred 5 sekundami. Ampak sem slišal, da je 10. brat ko fuzbal tekma. 90 minut nič, pogreš pa na veci, pa zamudiš edino foro. Lepo, da si pripeljal tu svoj podmladek. Eva, ne vem, če ti je povedal, ampak ti si nekaj posebnega za njega. Edina ženska v njegovom življenju, ko je letnik 95, pa da še ni hodil z njo. Vid Valič je z nami, drage dame in gospodje. Na njega smo vsi komiki malo ljubosubni, ker mu je dejansko ratalo, v bistvu je teko šerbi za eno nogo v hiši slavnih. Vem, prasec, sem rostam šerbina, ampak tebe res ne možeš primerjati z enim zdravim organizmom, pizdaraš. In ko smo lih pri degeneriranih ljudeh, Murč je tukaj iz Šoštanja. Ne vem, če ste to vedeli, ampak Murč v osnovni šoli ni imel oceno od 1 do 5, ampak od T1 do T6. Pri matematiki je bil prav vsak odgovor, kjer si se zmotil za manj kot 500 milijarde.
zrak je bil pa tako nesnažen, da če si hotel zluftati učilnico, si jaz stopil med vrata, ko pa da bi okno odprl. Teda, tek kak on zgleda, to ni nič. Ne. Pred operacijo znal našteti tudi vseh 7 čudes sveta in to na prste ene roke. Zdaj se vesel tudi Tina, on je moj najljubši komik, tudi mentor bil. On se res loti projektov, ko jih noben drug ne dela. Ne te COVID, pižama, perica, on je vsi neke predstave za 100-200 ponovitev. On gre s kobalom delat, ko nikoli ne veš, kjer bo zadnja ponovitev, veš. Ampak dovolj tega uvoda, dajmo se posvetiti temu, zaradi česa smo tu. Eni mu rečejo žar, drugi mu rečejo roast, jaz še vedno čakam na izraz, ko ga bom lahko izgovoril. Mi je pa všeč, da je to končno enkrat dogodek, ki mi ni treba vleteti od zadnje, ampak lahko sem na odru pisa, to res povej, koliko kurčuje ta dogodek. Sem pa jaz nočem preč vdrihati po perici na prvo žogo, ker sam pogledajte, tip je imel težko to, što odraščajo v Bosni brez računalnika, brez telefona. Edina sprostitev, ko je imel, je, da je včasih odigral kako partijo minolovca. In tudi on je en tistih komikov, ko jih jaz ful spoštujem, ker bogati slovensko kulturo zrav mi je pa ful revna, veš? To je ta dvojnost. Zato imam resperica za tebe samo eno prošno in to je nehaj, stari. Dovolj je bilo tega rojeno v jugi. Stari, čas je, da se premakneš naprej v življenju. Peđa je že nekaj povedal o tem, jaz bi šel še dlje. Stari, ti ne sem, da si čuden med bosanci v Bosni, ti si čuden med bosanci v Sloveniji. Stari, ti si Slovenc, ti si Slovenc. Dajmo sam pogledati dejstva. Ne mara turbofolka, ne spremlja fuzbala in trenerka obleče sam kot dejansko telovadi, kar je nikoli. Ne nosi zlatega nakita in še nikoli ni udaril svoje žene. Kveče mu je bilo obratno, kar je tudi fair, glede na to, da ona zasluži več kot ti. Skratka, perica, če povzamem, če bi tebe zaposlila Hilda Tovšak, bi ti dejansko plačala prispevke. In če se slučajno še vedno ne strinjaš, je tu še en argument, ko gre čez vse ostale. Slovenci imamo rek, vsak Slovenc mora iti na Triglav. Stari, ti ne sam, da si bil na Triglav. Ti si na kredarci nastopil za Janeza Janšo, stari moj. A gre bolj slovensko, stari moj. Jaz ne morem vreti, stari, da se je to zgodilo. Stari, to je kot da bi Eddie Murphy nastopil za Kukuh Sklan, pizda. Srečo imaš, da so štrik uporabili sam za krst. Stari, to ne bi bil izbris, to bi bil izvisli. Skratka, perica, jaz mislim, da je čas, da se ti nehaš folirati in sprejmeš slovenstvo enkrat zavedno. Zdaj, kar se tiče državljanstva, si zrihtil, vem, nekaj časa je trajalo, ampak to je zdaj zaključena zgodba za razliko od tvoje diplome. Pa tudi to, da si mogel malo počakati na vizo, ni nič takega. Gašper je toliko brez dohodkov, da moja banka še zdaj ne da. Ta prije za vami. Tudi glede tvoje slovenščine nimam pripomb, lepo uporabljaš dvojino, znaš reč, imam dve predstavi, znaš reč, to obe sta bedni. Kar pa mi manjka je pa, da sprejmeš slovensko kulturo in zato sem jaz, evo, eno uro pa pol že sedimo tu, nič se ne zgodi. A smo za to za en obred inicializacije za perico? A, smo? Ha? Dej, Alada šta rekel zdol. Zamenjala garderobo. A lahko daš ta rekel zdoc, prosim. Dej, nema jedan. Mam ti enega gosta. Dejte zdaj, prosim, si pripraviti mobitele. A veš, kaj najboljš? Da bo jutri v časopisu sam ena fotka in to bo ta fotka. Ne, zdaj pa, če smo za, a smo za to, da perica nekaj zapoje. Zbral sem komad, ko mislim, da najbolj sede Slovenija, odkot lepote tvoje.
Tule imaš tekst, napisal ga je Slavko Avsenik. Glej, staj, jaz sem vedel, da na tvojemu ovstu tebe nič ne užali, razen tole, staj. Ne, zdaj, ne vem, a poznaš Slavka Avsenika, po mojem mogu bi ga, rodil se je v Begunjah na Gorenjskem, kaj pomeni, da begunci se vsi med sabo poznate. Ne, dejmo režija muziko, pa bo pevica. Ne, bom, Slovenija, odkot lepote tvoje. Ne, bom, pevica, je pevica! Kje lepše je kot doma. Ej, Gordana Sleza, teve golice, djek staj. Zazre, pregriče v dolin gora, zaljave še more uzrem. Kje lepše je kot doma. Pa vsi skupi. Slovenija. Uroš, iz une tvoje šale o toasterju je vela zagrenjenost, ker imaš krajše roke od mene. Naslednji je človek, ki se ga je v zaodrju prijelo ime Eminem, ker je 3 ure bruhal na stranišču. Anže Tomič, kralj slovenske podcast scene, kar je približno enako veljaven naziv kot slovenski kralj in njegova žena, ki kandidira za predsednico. Gospe in gospodje, naravnost iz Savca, Anže Tomič. Dan. Jaz ful vem, kva delam. Prvo pižama, ne, hvala za podpisan izvod knjige, tvoje. Sem rabo eno mizo podstaviti, pa je glih sedla. Ne. Pač, kako je, slovenski klasiki, ne. Lepo, da pišeš o stvarih, ki jih ful dobro poznaš. Tudi sklepam, da naslednje leto dobimo knjigo o sloldkorni bolezni. Drugač pa ja, Matej, oziroma Fonzi, ne, ful sem vesel, da si tudi ti tle, že neki cajta nisva skup basketa igrala. Čestitke za novo službo, ne. Sveš, ko smo rekli, lumu, ko ne rata v basketu, gre v rokomet, ne. Verjamem pa, da se boš ti znajdel, ne, ker si bil v rokometu zelo aktiven že v srednji šoli, ne. Kaj sem hodil še vno ročno gesto narest, ne, ne bom. V glavnem... glede pač odsluženih basket igralcev, klele, ne, se pa ful strinjam, ne, res vse skup zgleda k reprezentanca pod tvojim vodstvom, ne. Pač ni Udriha, ni Vujačiča, ne, Rostomova modela, ki zgleda k Ivica Jurković. Ne, ker včasih, kaj enega vidiš, ne veš, kjer je, če te drug, ne. Ampak dosto basketov, jaz sem tukaj res si zaradi enega drugega razloga, ne. Perica je začutil, da je bilo fajno ključati na ta rov še kakšnega izmed množice novinarjev, ne, ki je kadarkoli pokazal, kakršno kol zanimanje za njega. Tako da je poklical oba, ne. Mene in Dejana iz Kralja ulice, ne. Sam Dejan in Osajda. Jaz sem bil zdaj, ne, Dejan je pa rekel, da na tak večer, ne, na Čopovi zasluže, ne, 3x več. Pa tudi na Čopovi mu težki ne vzame 20%. Mu jih sam 5, ne, težki je le človek. Ne, drugaj sem pa res, jaz ful sem vesel, da sem tle, ker pač novinar, ne, kako sem jaz, ki poroča iz kjerega kol od nastopa od Perice, ne, to je zelo nekaj posebenega. To zdaj tako kot Tomo Križnar, ne, poročaš iz kraja, odkud ni še nihče.
Ne. Vsem pa ne mislim, da je to ful simpel, ne, z njemu kakšne koli intervjuje delati, okay, ker človek, jaz sem v bistvu v življenju doživel samo tri poškodbe, ne, strgane križne vezi, ki sem bil mulc, zvit gležen, v drugi ligi, ne, pa izpahnjena čeljust, ki sem z njemu govoril. To, kar hočemo vejati, je, pogovarjati se s človekom, samo če vas res, pač res, ampak res, ne, zanima stand-up, ker je zelo je monotematski, ne, pri njemu je, pri pogovoru je toliko izbere, kot v Severni Koreji na predsedniških volitvah. Tam intervjujem sem mu na eni točki rekel, ne, zdaj, ok, pol ure že v stand-up, ovo, stand-up, ono, ne, ali še sploh še kaj drugega v lajfu, ne, rekel, imam basket, ne, sem rekel, ajde, ena anekdota iz basketa, rekel, enkrat sem delal stand-up za reprezentanco. sem ga pa zelo vzljubil, ne, kot človeka, ker pač ti vzbudi empatijo. On je tako kot un slepi deček s flauto v podhodu, ne. Pač, mora se ga usmiliti, ne. Tako kot vodopivca, ki ti prodaja svojo karto za predstavo. Čeprav, isto kot dečko s flauto, ne, tudi vodopivcu, pol en starejši moški vas denar pobere. Ne, je pa pač v svoji biti, ne, Perica res ena pač žalostna zgodba. Ta je bila preveč iskrena, završujem. Človek že 15 let, ne, pet to je velik, ne, 15 let dela stand-up, ne, ampak je znam kako, ne, kot Sandy iz Zucker Boys, ne, ja. Pa kot tudi model, ki ima opica na plakatu. To je, do tam seže, a ne, jaz mislim, da je to res ful velika škoda, ker sam pogledajte ga, ali pa tamle gor, on je sam to sliko zbral, pač, a ne, on je direkt, jaz smo za naslovko mladine, jaz tam dejam, to vem, ne, pač, krivi zobje, zlomljen nos, podočnaki, v bistvu karikaturo, lahko v Photoshopu narediš. Naravno mene štrica. Pa še aktualen je, ki zgleda kak košuta, ki zlezla če žico, ne. Oh, wow. Too graphic. Pač na mladini ni šlo, ne, pol druga opcija je bila, da bi nekaj napisal za monitor, ne. To je ta revija, če ne veste, za računalniške frike, ne. Tako, ker recimo pižamc, pač za tipe, ki narobe razumejo, da ni važna dolžina, ampak tehnika, ne. Pač in v monitor bi direkt sedla, pač recenzija njegove predstave, ne. Pač zgodovina selfie butla, ne, monokomedija, ki je kot Windows 95. Ne. Nalaga, ne, pogrel bo sina Meka. Sicer se pa v tvoji predstavi gledalc posluš počut kot USB ključek, ne. Ko mi čaka, da se je lahko varno odstrani. Se drugače hecam, drugače je ful fajn predstava, kar se mene tiče, moj najboljši nakup na Kuponkotu. Sploh še ni na Kuponkotu. Pa še... V glavnem Perica... Šele z majem je na Kuponkotu. V glavnem Perica, jaz ti ful želim, da se ti bi čim bolj odprla tudi na medijskem področju, ne. Da se prebiješ na veliko sceno, ne, to si dejansko zaslužiš. Za konc imam pa samo eno sporočilo, to presežem, da je čisto res, to prvič, ki ni šala. Gre nekako takole, vam prebral, ker moram citirati. Dragi Perica, vesel sem, da ti gre dobro. Tvoje uspehe spremljam in se jih veselim s teboj. V slovenskem stand-upu si že izpustil neizbrisno sled. Na našem hodniku pa tudi. Ne odlagaj več smeti pred vrati. Jure, tvoj sosed. Evo. Najvišji aplauz, Anže Tomić. Bravo. Bravo. Se je splačal, ne, bruhat. Ker si bil ves lahkoten. Ja. Prej, ko si omenil košuto, sem videl, kako so se Gašperju zaiskrile oči. Malokrat je izguba nedolžnosti tako nežna. Strinjam se s tabo, da bi se zgodbo od Perice dalo spraviti v kakšen časopis, recimo v družino.
Sandy, J.K. Butel, tisoč obrazov Satana, ali pa recimo Finance, Đuro, Loša, Perica, kakovost uvoza z juga vidno upada. Po največjem roasterju pa sledi najnižja roasterka, Eva Virc. Dajmo en aplavz, dajmo en aplavz za Evo. Med komiki se jo je prijelo ime Foxy Tin, zaradi poraščenosti. Ne pretiravam, ker svojemu bivšmu med sekstanjem poslala sliko svojih intimnih predelov, je on odpisal nazaj, zakaj mi pošilaš profil kot pižame. Naj oponašam njeno podpazduho. V svoji predstavitvi je napisala, da je veljala za resnega otroka, ki se ni znal šaliti. Zakaj preteklik? Dajmo en velika blavšča, bo znala prvi jugat do odra, Eva Virc. Čakaj, da se te bo videlo. Hvala. Ja, da pomagaš, ja? Pomagaš. Ko so komiki izvedeli, da bom danes z njimi, je bilo polno komentarjev v stilu, s kom si mogla spati, da si danes tukaj. Ampak roka na srce sem jaz edina oseba danes tukaj, ki je težki, še ni nategnil. Sam ne ve. Ampak res sem ful vesela, da sem lahko tukaj, mislim, lejte to zasedbo. Pižama je tukaj, Tin vodopivci je tukaj, Perica je tukaj, Vid Valič je tukaj, težki je grd. Pižama. Ja. Ful je težko, ker zmeri, ko nastopam s tabo, se počutam v tvoji senci. Tvoj humor je za intelektualce, tvoj videz pa za fetišiste. Ne vem, kako ti uspe, ampak tudi, ko si tiho, si kot Darth Vader zastmo. Njegov sin je gledal Šreka in je mislil, da gleda družinske posnetke. Edini razlog, da bi pižamo dobil blowjob, je ta, ker se od spodi ne vidi njegove face. Zlobno. Vid Valič. Okay. V bistvu ti nima kaj reči, ker, kaj ne rečem, ti imaš vse, kar si ženska želi. Številko tvojega brata. Andrej Težak, težki. Veliki dosežki, veliko srce in velika pizda od človeka. Jaz si nisem mislila, da bom poleg šefa dobila tudi res dobrega prijatelja. In res ga nisem. Komiki smo za težke to, kar je pižamo za slovensko zdravstvo. Ampak zveza, zaradi kjer smo danes tukaj, Perica Jerković. Ko sem dobila mail od Perice, če bi bila danes na tem roastu, sem bila tako, o moj bog, kdo je ona? Kuda. Ama vid tajnico. Perica je imel možnost voditi oddajo, ampak so ga zavrnili, ker njegov humor ni dosegel njihovih standardov. Kaj ćemo, Perica? Tako je. Tudi obzore dohama svoje standarde.
Perica obožuje košarko, najraje igra raketo, ker ga najbolj spominja na dom. Samo te palijo. Nekaterim je v sodi zapisano, s čim bi se moralo ukvarjati v življenju. Perici je v imenu. Ampak kljub temu se je odločil za komedijo, kaj ćemo, in po togih letih nastopanja in dejstovanja lahko rečemo, da ima dejansko res veliko ulogo v slovenski komediji. Znižuje kriterije in pričakovanja. Ampak okej, okay, Perica je rojen za odr, gradbeni. Zakaj pišeš blok namesto, da bi ga zidal? In kaj se lahko mlad komik nauči od Perice? Vse. Kakšen biti na odru in kakšen ne biti za njim. Če bi obstajala lestvica najslabših ljudi za mlade, bi šla Karol Erjavec, Perica Jerković, Vitan Mal. Ampak Vitan Mal je za njim, ker ima za razliko od njega res rad mlade. Perica, daj se zgleduj po Bergantu, prosim. On je vse to, kar ti nisi. Pozitiven na vseh področjih. Vsaj njegov zdravnik je tako rekel. In ful je enih stvari, ki se jih moraš navarati, ko dela z njim. Če reče, da bo zate ogrel publiko, pomeni, da bo vklopil radiator. Če reče, da te pobere čez 15 minut, pomeni, da je lih domov prišel. Če pa ti reče, sorry, ta nastav bo mogel odpovedati, pa pomeni, da je vmesu gotovo, da je dobrodelen. Ampak okej, okay, hvala, res Perica, hvala, ker si me povabil. In upam na še kakšno sodelovanje, ker res florabim cash. Marko Kumar Murč, komik za komike, kar pomeni, da ni smešen nobenemu razen komikom. S Perico sta se pred leti odpravila na kolesarjenje po Romuniji, na katerega sta se pripravila tako, kot Martin Strel na plavanje po Amazonki. Dva tedna prej sta pila alkohol in gledala zemljevid. Malce sta se uštela, ker nista upoštevala, da ne moreš kolesariti s tokom. Tisto, kar je prej govoril Peđa o Murčevem penisu, je res. Prebolite! Ne moramo! Se bomo rekli, da lahko povemo, da Murč ima toliko velzga, kot vsi na odru skupaj uštev ševo. Ne, res, ko je plavo takrat v Piranskem zalivu, so ga oglobili za nedovoljen ribolov cipljev pri Puli. Dimnik Teš 6 je maketa njegovega kurca v merilu 1:10. In jaz sem mislil, da on rosteli mene. To so pohvale, Perica. Njegov humor pa je edina stvar iz Šoštanja, ki je bolj škodljiva kot zrak. Kar boste spoznali zdajle, ko bo Perica meni podal vodko. Jaz pa sem gore povabil Murča. Marko Kumar Murč! Čer, zdravo. Jaz že dolgo nisem bil na odru, zato bom bral, ampak jaz sem si fore sam napisal. Kako ste toliko komikov na kupu, nisem videl od zadnje razprodaje v New Yorkerju. In kakšna škoda bi bila, da v ta odr zdaj udari strela. To bi bil nov skupinski grob slovenske stand-up komedije. Dva že obstajata. En je težke v desetka,
En pa vagina Eve Virc. Spolne bolezni pa so edino darilo, ki ga je svojim puncam iz Grčije nosil Vit Valič. Valič, ti beden, vase zagledan, samorok. Ne, koliko bed moraš biti stari, da pri svojih 52-ih, koliko si stari? Manj kot ti. Vse to me skrbi, ne? Da je še vedno večina for na tvoj nos, stari pizda. Vem, pizda. Ne, vse glede na svoj talent si davč prilezel, ampak... Pred 200 leti bi bil najbrž oproda kakmo tujmo feudalcu, zdaj si pa Audiču, isti kurac stari. Težki. Pa lahko kdo tega modela odklopi z aparatu, pizda. Kje je Ivan Radan, ko ga rabiš? Tip ne pije, se ne drugira, ne kadi. Od česa si toliko spukan, stari? Ti zgledaš... Od vas komikov, pičke! Kad ti zgledaš kot od zajcev pogrižen pero lušin, stari. Od zajcev pogrižen, ne, ne. Tip si je kupil parcelo na Tajskem, ali kje? V Indoneziji. Glavno je, da se dosti daleč. Edina parcela, ki jo ti rabiš, je tista na Britofu. Ampak ti si toliko škrt, stari, ti boš imel sponzorski grob. Že imam. Na tvojem spomeniku bo pisalo Mazda. Ampak tega pa ne boste videli na Peđinem grobu. On je pošten. Plevel na odru, plevel na grobu. Lepo zgledate, res. Skupina umsko zaostalih ljudi, ki čaka, da najgrši izmed njih dobi besedo. To je lahko sam dvoje. Roast Perica Jerkoviča ali pa kongres SDS-a. Poseben človek med nami, Gašper Bregant, edina slovenska živolovka za uši in bolhe. Tip je hodil na škofijsko gimnazijo, kraj, kjer moraš imeti eno roko na denarnici, drugo na riti in omes molit. Tomič, tebe se ne bom niti dotaknil, tudi lepotni kirurg se te očitno ni. Čak, kdo je sploh Tomič tu? Mislim, basta grda. Ti. Dale. On je Tomič, ne. Da, ne, vse se mi je zdelo. Ker sem poslušal te tvoje aparato, se nisem vedel, a si malo počasen ali si pijanc. Zdaj vidim, da je oboje. Uroš Kuzman, edini slovenski desničarski komik, poleg Branka Grimsa. Matematični genialc. Stari, edina stvar, ki ti ne zna se štet, so kalorije v hrani. A nimaš fucking asistenta, stari. A sem koga pozabil, razen Perica Jerkoviča, se mi ne bo zameril. Zakaj bi bil jaz boljši, kot vsi slovenski TV skupi? Vse ti lahko povem stvari, ne? Lahko. Mija nisma sam frenda, jaz njegova poročna priča. Ampak takrat, ko si me prosil, če bi bil tvoja poročna priča, takrat sem se malo posral. To je doživljenjska odgovornost, ampak se je dobro išlo. Tip se ni poročil. Nista našla skupnega termina. Perica je busy. On je med komiki to, kar je med ljudmi islamski terorizem. Posebej odkar ima otroka. Noben nima z njim neposrednih izkušenj, ga pa omeniš, če nimaš o čem zagovoriti. Tu, če si fiksno zmenjen z njim, nikoli ne veš, če boš ti pa videl, ker on na obljube gleda enako kot pižama na žive piščance. To bomo pojedli. Vedno ima bedne izgovore. Nisem imel časa, moram mail napisati.
Ti piše dva dni en fucking mail, stari. Ti rabiš dlje časa, da napišeš mail, ko peđa v poroku. Sam njemu se mudi. Moram mail napisati. Mislim, jaz ga ne znam oponašati. Tipa je težko zadeti. Tudi snajperi v Bosni ga niso. Prefuru si, stari, dobro ti gre. Bog ima za tebe očitno neko misijo. In to ni stand-up. Vse en je, ti si dober človek. Jaz sem bil enkrat brez cash-a, zagustilo me je. Tip mi je fuknil na mizo, tam je, kaj je bilo, 500, 600 telefonskih številk ljudi, ki mi lahko pomagajo. In težkega ni bilo med njimi. Ampak vse en, stari, frenda sma, res te imam rad, iskreno, ostan tako, kot si, se pravi, neviden, neslavn, ampak dobričina in še naprej jamri. Hvala. Marko Kumar Murč. Edin fair je, da je človek z velikim kurcem tudi v faco tak, kot nemški pornozveznik iz 80-ih. In ko smo ravno pri ljudeh, ki izgledajo kot ostareli pornozvezdniki, Vid Valič. Vid, veseli smo, da si našel čas, da si nocoj z nami. Poleg tega, da nastopaš v interaktivni predstavi Ebola, je danes na tvojem nosu Peter Prevc dosegel 14. zmago v sezoni. Dajmo en aplavz. Vid Valič. Hvala, nočna halja. Jaz pižamo že zelo dolgo časa poznam ga še od takrat, ko je bil debel. Zanimivo dejstvo, pižama je po horoskopu tehtanca. Če to ni lep dokaz, da je Kovačeva kobila bosa. Oziroma v pižamenem primeru Nilska kobila. Ampak ne bom te zajebaval glede tvoje teže, te že tvoje srce dovolj. Pa avto, ko noče spelat. Zato, ker morate pižamo, morate videti, on je zelo ustvarjalen človek. On zelo veliko ustvarja in dela tudi za otroke in kljub vsem peticijam staršev ga ne more ustaviti. Pižama je tudi reper, ni rekel še noben reper. Pižama je za rep v bistvu to, kar je Uroš Kuzman za artikulacijo. Napaka! Stari, ti nimaš govora napake, ti imaš govorno katastrofo. Tebe pa moje šteka sam Karel Rjavc, pa še on bi najbrž med pogovom rekel, kako prosim. Zdaj pravijo, da pač rostaš tiste, ki jih imaš rad. Kva da fuck jaz delam tle, resno. Edina osoba, ki mi je kukar toliko pri srcu, je Ana Kajzer, ki je pač kaj si, direktorica City Teatra, ne, kjer mi zdaj gostujemo s to predstavo Ebola in tako da ja, njo bom še roastati, ja. Evo, to je tvoj roast, Ana. Wow, le kjer šal. Ful poudar tvoje organizacijske sposobnosti. Čeprav, ne, dost, res, naravno. Perica, meni je všeč, da si danes povabil Težkija, da nastopi tukaj kot stand-up komik. Tako zelo domiselno se mi zdi. In Težki, tudi moram ti prezdati, všeč mi je ta tvoj nov lik stand-up komika, ki ga razvijaš. In ker si ga danes malo povadil. Gleda Težkija nastopati je tako, kot da bi gledal porod. Glasno, boleče, predolg časa traja in noben mu ni smešen. In ker smo lik pri slabem menedžiranju, Gašper Bergant. Ti si približen tako duhovit, kot je duhovito truplo, ki se zatakne tako v takem čudnem položaju. Veš, tako vse nasmehneš, ampak ne moraš zares gledati. Koga še ne maram? Peđa! Jeben nastop, stari, jeben. Ful mi so mi bili všeč te vici iz interneta. Sam škoda, ker nisi izbral to smešnih. Perica. Perica, mi da nisva prijatelja in tudi nikoli ne bova, ampak razumem, zakaj si me povabil sam, zaradi PR-ja. Sam me ne mod, zato ker ti si mene zelo lepo požalil na svojemu roastu in jaz ti z veseljem vrnem to uslugo, ti bosanski trikotni glavanja ti.
Perica, ti si tako grd, da obraz gledaš, kada te je življenje teplo samo po obrazu. V obraz gledaš tako, kada ti ni uspel zbežati pred vojno v Bosni. Perica je v bistvu za stand-up komedijo to, kar je Rado Mulej za televizijo. Stranski lik vedno na robu propada. Ker on je tudi pravoslavec in to je tudi edina prava slava, ki jo bo on kdajkoli doživel. Čeprav sva, kar ene par nastopov sva naredila skupaj, parkrat sva se tudi vozila skupaj, enkrat si vozil tudi ti in jaz ne ponovim več te napake. To tudi vsi ostali komiki vejo, da vozil se s Perico. Moj preminuli dedek ima boljše vozne reflekse, kot Perica, ne zajebavam se. Vozil se z njim je tako, kot da si na dejanskem vlaku smrti, sam da gre 30 km na uro. Kar je še huj, zato ker se ti smrt ful počas bliža. Ti pa ne moreš nič narediti, stari. Jaz mislim, da si ti dobil vozniški izpit, kot si dobil svoje državljanstvo. Proti plačilu. Čeprav, ker smo nekaj državljanstvo, ti si naredil si tudi akcijo, vsi smo migranti, ne? In jaz bi sam rad rekel, ni res, Perica, sam ti. Morate razumeti njegov kompleksen um, če hočete razumeti njegov kompleksen um, se morate postaviti v njegove čevle. Se pravi, Perica pri 9 letih pade v odprto kanalizacijo. Oziroma, kot v temu v Bosni rečejo, potok. In smrad se ga drži še danes. Ko Perica vzdigne svojo roko in veter zapiha mimo njegove pazduhe, naš planet zgubi 10 živalskih vrst. Zato je bil tudi skoraj uspešen v košarki. Ne? Veš, kaj je on vzdignil roke pa šutiral na koš, mu noben je skakal v blok. Tako vsak njegov met je bil prosti met. Čeprav, imel si možnost narediti še kaj več kaj stand-up. Oba sva bila skupaj na audiciji za Slovenija ima talent in on je na prvem sestanku kreativnemu direktorju pa producent, ki je rekel, jaz nisem za to. Če nisem. Ne moreš tega reči na prvem sestanku, stari. Če bi ti igral svoje karte pravilno na tistem sestanku, bi zdaj lahko delal na televiziji to, kar jaz delam. Predstavljal fucking sponzorje, pilda. Renu Kadar, Leblanske Lekarne, Lokin Telo Kacanele. Stari, ti bi lahko imel... Žila! Ti bi lahko imel svojo fucking reklamo za Spar. Čeprav njemu noben ne bi verjel, da kupuje v Sparu. Tako ono, krade ja, dela ja, kupuje, ali ne. Kakorkoli, nisem še nekaj, nekaj to ploskat. Kakorkoli, stari, meni je ful všeč tvoj humor, tvoja integriteta in odločnost, od katere ne odstopaš, pa čeprav se včasih zdi, da to delaš vse po škodo. Ampak jaz močno verjam, da vsak ima svojo pot in da če si na tej poti, da poslušaš samega sebe, pa če si odprče za predloge drugih, pa če si zraven se pripravljen na vsakem koraku še nadgraditi, pol ni hudič, tišina tam bave, pizda. Prav neko je misl tle povedati. Vidi je čustven, no. Ja, no. To, kar ti nikoli ne boš ugotovilo. Tega ne boste več videli. Skratka, mislim, da če upoštevaš vse te tri stvari, da je tvoja lahko pot zelo dolga in zelo uspešna. In ko mene vprašajo, jaz vedno, kadar me vprašajo, kdo je najboljši slovenski stand-up komik, rečem, da to, in to z veseljem, da so ti. Tako je za mano, seveda. Hvala ti za povabilo danes tle, pa zdaj nas pa potrgi, no? Vid Valič, pejte gledat Ebolo, splača se. Tam vmes glasujete, kako se bo predstava odvijala. In če vas dost glasuje, zagre vid po 2 minutah z odra. Perico, všeč mi je to. Ker znaš priti do človeka po nastopu, ki pride z odra, poln energije, ves vesel, da mora to dober nastop in tvoja prva beseda je, v 3. minuti si zajebal pant za 30 sekund. Jaz ti zdajle želim, da si se sposoben primajati semle do odra, a bo šlo. Zberi moči. Mi pa skupaj zaploskajmo. Jerica Perković! Hvala lepa. Vrlo elegantno. Hvala se, ko pride legenda.
Dober večer, dragi gostje, prekrasna publika. Marsikaj smo slišali nocoj, o vseh njih, tudi o meni, marsikaj nesramnega, da sem grd, da sem samo všečen, da sem pizda, celo da sem Slovenec. Uroš, ta je bila res nizka. Torej, prišel je ta sklepni del predstave, kjer jaz kot slavljenec večera povem, prvo se zahvalim vam, publiki, in potem povem svoje mnenje o nastopajočih. Hvala. Hvala, da si tu, hvala. Hvala za keš. Pa začnimo. Uroš Kuzman. Uroš, ti si v redu. Ti si res v redu. Boštjan Gorenc, pižama. Kolosalna figura, nepresahljiv vodnjak znanja in humorja. Če bi slovenski komiki bili, recimo, morska bitja, bi ti bil kit grbavec. Ker si tako velik in pomemben. Teski ti bi bil orjaški ligenj. Tin Lušna, orjaška hobotnica. Gašper, Brancin, kapitalec. Ne divji gojeni, ampak kapitalec, Eva, morska deklica, mogoče vidra, če ne kar krava. Murč, pes. Pes, ne morski, ampak en tak pudelček, ki čofota po površju morja. Čop, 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 čop. Tako te jaz vidim. Skratka, čudovitja bitja ste in vas izjemno, izjemno spoštujem. Najbolj pa tebe, dragi moj Boštjan, ti si moj prvi, moj zadnji, moje vse. Prav je, da imaš tako brado, stari, kot jo imaš, ker si res kralj. Ti, Uroš, ti si v redu. Ana in Eva, dve krasni dami, krasni. Ena v cvetu mladosti, druga v cvetu česarkoli že. Eva, hvala, ker si nocoj tukaj z nami delila svoje bogate življenjske izkušnje. Hvala. Ana, ti si mi na široko odprla vrata City teatra. Prav snela si jih stečajev dol. Tako na široko si jih odprla, da se vmes urinu še pižama. Težki Tin in Kobal. Hvala ti. Anže in Matej, samo na kratko, oba iz sveta košarke in oba moja velika, velika vzornika. Peđa Bajović. Peđa, ako su njih dvojica moji uzori, ti si moj idol. Idol i ideal. Ti si mudar. Mudar si, joj, kako si mudar, ej. Kao sova ušara si mudar, ej. Nevjerojatno, recimo, kako to da si ti moj idol, za tebe uopšte nije teret. Ti si to vrlo rado prihvatio. Baš si prihvatio, čak si sam predložio to, da si moj idol. Hvala ti, Peđa. Veliki čovječe, šahu, kralju, ti si ajatola stand-up rock'n'rolla, car, bog, otac. Hvala što postojiš. Uroš, ti si u redu. Gašper Bergant. Pogledajte, lepo prosim, vsi tudi vi zdaj, lepo pogledajte, gledajte Gašpera, pogledajte, ko je to lep fantek, pogledajte laske, pogledajte, gledajte, ko so, čakaj, ovako malo.
Čudovito, čudovito. Taki glavnik si pa nesel. Svaka ti čast, presili. Naci, Jungerpist. Hitler Jungerpist. Kuhn, zdaj to stran. Gašper, čudovici, čudovit. Ti si tako nadarjen, da se mu včasih zdiš meni nadarjen za nadarjenost. In če bi kdo drug bil tako nadarjen, bi se hvalil non-stop, ti to omeniš tako enkrat, dvakrat dnevno. To je... In tvoje narečje je tako očarljivo, da se te mestoma razume. Lep si in ljubim te. Andrej Težak, težki. Ta je ne bo lahka. Težki, ti si angel. Angelček, ma kaj angelček? Ti si nadangelček. Ti si nadangelček Mihael, ki skrbi, da ostali stand-up angelčki pač niso preveč obsedni z denarjem, da jih ne zavede, da širijo smeh brez gmotne koristi. Tin vodopivec. Tin. Tinček. Če bi dva najlepša galeba imela enega malega galebčka, in če bi ta galebček imel modre učke in se ne bi nikoli oglašal prijateljem na telefonu, bi me spominjal na nekoga. Tvoj humor je kot najsladkejši med. Ljudje se radujejo tvojih nastopov, kakor otročički Božiča. Tin, poglej me. Ostani mlad. Marko Kumer Murč. Murč, če bi dva galeba... To sem že. Če bi dva goloba... Če bi dva laboda... Če bi dva laboda imela otroka, če bi posvojila srnico, in bi ta srnica imela otroka z enim malim belim zajčkom, bi mogoče, le mogoče, ta otrok bil tako luškan, tako nežen, in tako prijetno kosmat, kot si ti. Ko te vidim, moje srce vzvalovi in si zaželim čutiti tvoje brčice na svojem vratu. Točno tukaj. Velja. In končno vid fantastični valič. Adonis. Grški bog mistične lepote in komercialne televizije, če ne veste. Vid, ti si tako fenomenalen, da jaz sploh tega ne morem takole izraziti. Ne morem. Tako. S prozo. Lahko pa poskusim... S pesmijo. Hvala.
vid, vid vališ, ti si tako hud si kot najhujša hudoča. Tvoja ramena so močna, tvoja stegna so čvrsta. In upam, da zdaj tvoja dva prsta. Vid, ti si tak car, vsak tvoj koder je kakor oder, pač na svojem mestu. Vid, vid, vid! Wow, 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 vid! Tem se kuča, tem se kuča. Uroš, ti si v redu. Upam, da ti je bilo všeč. Upam, da ti je bilo všeč. Ogromno sem delal na tej pesmi, ogromno. Ker ti si res perfekten, ti si tak odličen igralec. Ne vem, kaj so bebci na Algarve to razmišljali, ko te niso sprejeli. Ti si res odličen igralec, odličen komik. Znaš celo plesat. Edino pet ne znaš. Ampak jebi ga, nekateri tega talenta preprosto nimate. Torej, kot vidite, dragi moji prijatelji, jaz za vas imam same lepe besede. Same lepe besede, nič slabega. Res ne razumem, odkod vam tako sovraštvo. Tudi prijaznost je lahko duhovita. Lahko. Jaz čutim, da v vas prav gori ta ogenj žlehtnobe. In jaz mislim, da je zdaj čas, da se ta žar pogasi. Spoštovani gostje, jaz si želim, da bi ta večer trajal še in še in še. Tudi povabljenci so kar mokri od navdušenja nad nocojšnjim večerom, ampak čas je, da končamo, dovolite, da končamo z nesmrtnimi besedami. Bom končal z nesmrtnimi besedami naše verjetno največje medijske zvezde, Latoje. Ne moreš imeti vsega, verjetno, ali pa ja, no, mogoče. Ne vem. Hvala lepa, srečno pot domov.